stvar, številka, koliko je bilo prej 27, 28, fakt zdaj pa ne vem. Ali boš pogledal? 26. 26 je zdaj. Zdaj je 27. Stvar številka 27, Anže Tomič, Tomo. Ja. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Anže Tomič, Tomo, podcast Sultan Radic, RTV oseba. Človek. Človek, homo sapiens, RTV homo sapiens. In skater. Ja, čist navaren skater je. Anže, kaj si nam par nisu pokazati? A imaš kaj novega, Anže? Mam, Jože. Kaj imaš novega, Anže? Srečo sem par nisu. Srečo si par nisu. Srečo v škatli. Srečo, ja. Igrce. Ne. Lej, obstaja igrec. Razlika med igricami in igrami. Prosim, povej mi. Igrica so recimo one zadeve, ki si jih kupil lahko na pumpi, pa je bilo 60 špilov v enem, pa je v bistvu bila sam 27 različic Tetrisa. Ta male, jaz sem sam tenis. Ja, ampak ne, jaz govorim bar o mehaniki, ko se praktično nič ne dogaja, razumeš? Ne, ker nič naprednega ni. Potem imaš pa igre, ne, ker so se pa ljudje potrudili, programirali in naredili nekaj dobrega. In to je umetnost. So umetnost. Tako. Art. Art. Se pravi, recimo v muzeju moderne umetnosti, ja, v New Yorku, v Miami. Ja, sem jaz igral Street Fighterja. To je true story. To model vam. Ja, to zgleda menj kot ta star Nintendo. Jaz imam originala, tako da lahko zdaj se kle pojavl. In si si zdaj kupil še enkrat isto stvar. Remake. Okay. Tak je boljš kot un. Je. Kaj naj jo zanima tukaj? Kle gor je, se lahko okoli obrnil in kle gor je več špilov. Tis, kar nas seveda najbolj zanima, to tudi Nintendo ve, ne? So te, ki so povečane. To si skoraj upam reč, ne. Eno je Super Mario World, ki ga jaz znam na pamet. 93 sop je vse znam na pamet. To je pač moje življenje. Potem je Zelda, potem je tukaj Street Fighter, Shoryuken. Je bilo tudi na unih tabelkih? Ja, tudi avtomatik. Valjda, ja, tudi na avtomatik je bil. Super Mario Kart. Mogoče najboljša igra vseh časov. To si jaz skoraj vrečem. Drugač te bom vprašal. Kira igra misliš, da bi bila meni všeč? Mario Kart. Disclaimer, edino sem v lajfu v Brnu, Grand Prix motorje, pa Grand Prix formula. Aha, od Kremonda pošel, kaj že bilo, ne veš. Ne, GP pač. Zelo zanač. Moje sanje so gledam šel v Tokio in z Japonci to igral. Kje so se razbilinile sanje? Nisem bral sredstv. Ti si, kaj to, eden v vzhodni Evropi, ki je čist hudo Mario Karto, hoče prijeti do Tokio, ampak mu ne rata, ne. Hočeš reči, da po moji zgodbi Mario Karto ne boja posnel filma, ne. Možno, okay. Nisem, ne, čeprav slovenski film bi pa, to je genijalen slovenski film. Marči ti je treba pohlicati. Da bi režiral, Luka, če gledaš, da bi režiral to in super, zdaj gremo pa naprej. Ja, zdaj greva odpred zadevo, tole ni prvi unboxing. Sva naredila s pižamcom ja, Facebook. Sem prvič sem bil obžaljen. Ker časa nisem imel takrat, ker sem te vprašal, če lahko to posnamo, ne, škoda. A pižama me snemo, ja, ker sta odpiram. Res dober, ti se to morate videti. To model link, to je toliko dober, to je en... Zdaj se pa začne, zdaj pa žur začne. Kako si? Ne. So pa tvoje stvari, pa drugače stvari. Vsi so bile vse moje, okej, lej. Okej. Veš kaj, tako gledaš, kaj daš od spodi, je tudi ravnilo na magnet. Kva? Ne, ni. Jaz li je kot navadno stojalo, vendar ga dolo zanaš in je ravnilo. In je ravnilo. Wow! Kolbek. Ta je pač ful manjši kot original. Jaz imam dejansko originala, imam tudi original kartridž za Mario Kart, tle noter si dal špile, to ne dela, ne. A to je sam fake? To je fake, to sem zgleda, tako kaj je tudi spredi, tamle, ki se da noter, joypade je v bistvu takole zgleda, ne. Ker so bili že na Wii U, no, v bistvu, to je zdaj, so moderni, z Nintendo. Na Wii U, to vsi poznamo. Ja, pol dobiš pa, kar je super, kar nisi dobil, recimo, pri originalnem NES klasiku. Dobiš rezerven USB kabel. To pa zato, ker ni napajanja tle noter, ne dobiš napajalnika. Aha. In pač uporabiš kjerkoli telefona, v bistvu, da ne dela ekstra kablo in pa HDMI kabel, ne, s katerim ga preklopaš na televizijo. Prvo temu, da to je evropska različica, ta je bolj tak zaoblen, pa meni je lepši, ameriška je taka štiroglata, taka zelo kockasta in ona mi je, ona. Ne, to je edini pravi Super Nintendo, bodimo iskreni. Pa tudi joypad ameriški so druge. Joypad? Ja. Mislim, jaz jim tako rečem. Moj cinizem na stran, Ferbac me matra, rad bi igral igrco. Deva igrati igrco. Igro! Ga deva! Teda! In špilava. Ja, okay. Ne, jaz bom player ena, ti boš dvojka. Zato, ker ne moreš nič v menijih predstavljati, pa naprej boš ti do špila v pršu potrajati, tako da. Čak, zakaj boš biti dvojka?
Ni, ni nekaj posebne. Res ni. Se ti si dvojka. Deva igrati, te lahko razbijem v nečem. Prosim. Ja, ne boš me. To je zdaj Mario Kart. Še enkrat, kar se mi tiče, najboljša igra vseh časov. A je to najboljša igra vseh časov? Kar se mi tiče. Igra. Najboljša igra. Ne igrca. Igra. Kar je treba najprej narediti, je izbrati lik. Jaz bom seveda Toad. Z drugimi ne moram igrati. Zdaj si pa ti nekoga zber. Jaz ti predlagam, da vzameš princeso. Pa? Konzole. Zmajček bi bil. To, Yoshi ni zmajček, ker je dinozaver. Yoshi, jaz sem Yoshi. In kaj je? Evo, to. In še moram jaz kaj? Ja. To že spet sem, kaj sem debil. Kaj to delam, kakovance? Kovance ignoriri, ti sam vprašaje. Se pravi, enega nacentriri. Čekaj. O, lej prijatelj, živjo. Bum. Pa baš sam še en balon. Enega Street Fighterja morava odigrati, ne? Če že imava Nintendo. Jaz sem ponovar The U, ki je... Bizon bi bil. Ok, Bizon je final boss, drugač. To je zanimivo, da si njega zbral, ne? Ha! Hu! Bam, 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 bam. Jeh. Tiš, tiš, tiš. Ja. Au, au. Kaj mu vzene resti? Nač, kaj one zvezdice dobiš, ne moč nač, to je poanta, da ga kao motiš in da... Joj, res da nikoli nisem špilal, pa tudi zdele me ni potegnil. Splača se, no, kar se ne tiče, splača. Če ste kadarkoli igrali Nintendo, res je fajn. Pa res sreča, ne na vrvici, ampak v škatli. Poleg tega, da igraš igrce, kaj še delaš? Ja! Kaj igram? Kaj da igraš igre, kaj še delaš? A ja, jaz podcaste delam, aparatus.si. Enega še s pižamo, pa z Boštjanom Nagbarjem, pa enega z Tilnom Mrtačom. Tako da to pa v službi od bita do bita. Z Marušo delava super oddaja o tehnologiji. To jaz vedno poslušam in daje vam na svete in pomagajo ljudem. Video. Kjerkoli ga vidite, lajkite in pa šerajte. To res ful pomaga, ker več ljudi zve za to. Pa ful hvala vsem, ki se naročujete na kanal. Kar je on povedal. Kar sem jaz povedal, ne. Kaj pa vi igrate igre? Ha! Kot mačka sem bil pripravljen na plan. Igrate igre in zakaj ne? To je to. Hvala. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Jocohud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti všeč. Ja.